Šok video delavnica je delavnica, na kateri se bodo udeleženci oziroma se že učijo vseh treh vlog, ki jih je potrebno pri reportaži znati, to je snemalec, novinar in pa montažer. Delavnice potekajo v štirih različnih terminih, vsak četrtek po 4 ure. Danes smo bili ravno kar na drugi delavnici, kjer smo se učili novinarstva in pa malo smo pogledali opremo. Naslednja delavnica se dogaja na Feriju v studiu, kjer se bodo udeleženci preizkusili v montaži. Seveda bodo imeli zraven mentore, ki jim bodo pomagali. Zadnja četrta delavnica pa se bo odvijala v mestnem parku v času lenta, kjer pa bodo udeleženci šli na teren in posneli svojo reportažo. Novinar mora biti razgledan, pozanimati se mora o dogodku, na katerem bo zaradi tega, da so vprašanja čim bolj zanimiva in pa seveda zelo uljuden in pa radoveden. Jaz bi rekel, da je kadriranje, naprimer, da nekomu pustiš preveč prostora nad glavo, a pa naprimer, da ga daš v sredinsko kompozicijo, da je na sred ekrana, potem osvetlitev, naprimer, da ima vse premočne sence, a pa da je preosvetljen ali pretemen v obraz. Potem zvok, treba je izredno paziti na zvok, ker je zvok tisti, ki naredi video. Ko snemaš, je najbolj pomembno, da si res pozoren, zaradi tega, ker svojih napak ne boš mogel tako lepo skriti kot montažer. Ker montažer ima svobodo, da ven izda končni izdelek, kjer potem svoje slabosti skrije, svoje prednosti ja prikažem. Tem, ko snemalec tega ne more narediti. On pač pripravi material, iz katerega se pač lahko nekaj naredi, lahko pa tudi ne. Ja, ko smo začeli z delavnico, sem bil mogoče skoraj malo razočaran, zato ker so vsi nekako tiho. No? Nekako nisem imel občutka, da sodelujemo, da je neko dogajanje, neka dinamika. Ampak potem, ko smo se navadili ene drugega, ko sem jaz par šal pomotoma povedal, ko so nekako tudi oni dobili malo občutek za to, zakaj se gre, pa so se pojavili prve vprašanja, potem je bilo veliko lažje delati.